וואו, גלקוקס נגה, את טעם זאדה. הנה, זה טעם קאט. נה, אבא. זה לא יפה. עד כאן. יאה, אין טופו גניה, בידיש, תולד, תלפו קולו, טופו גניה, אין פתם סמל, בידיש. Kakaya? Je mrzla? Je mrzla? Ta jest mrzla? Sari meče kamenčke, no to. Daj si nad vodico, vidiš? Pod nami je voda. Tam lepa čovniček se pelje. Spet smo v vodici, kdo je dan spadl? Oziroma noge si namočil. Nekaj vodi. Kaj je vodi, Sairi? Mislim, da boš si ti tudi nogice namočila, Sairi. Danes smo že Ani reševali šuhe, ne? Gledi. Kaj, Ani? Nič. Kaj bere, gospod? Vse. Vse bere? Ko pride na drug, ko je začel, je bilo smemučiče, pa je vse. Ja. Ni vprašanje. Ti pa imaš domišljijo, čuj. Vključimo pa bra. Gremo tule preko zdaj? Ja, gremo. Kaj gremo zaiskat? Slavi let! Spet bi ti slavi let. Kaj spet? Ja, spet. A ja danes še nisi jedla slavi let. Kaj je ona dva? A hočeš sedeti gor?
zabavilaš? Sandy, hello! Hello! Počivat, hoćeš? Jesi utrujena? Lako se ureza. Lako? Je fajn? Je. Kaj, Iri? Hop! Boš padla? Tam noter si je paseka, nogica namočila, ne? Potem pa grem jahat. Jahat greš. Se pa gremo. Slada lepo pa jahat. Ok? Ajde, čau! Čau!